Kopra preko meje do Nove Gorice v Mostovno, kjer se zbirajo mladi. Mostovna. Preden sem prišla v Sokan, sem bila prepričana, da ima kulturni center tako ime, ker je v bližini mosta. Očitno sem se zmotila. Gremo pogledati, zakaj. Mostovna je ime firme, ki je delovala pred nami, tudi na tem območju. Še bolj izvira, pa še starejše iz dejavnosti, ki je tukaj potekla na začetku, to je bilo postavljanje železniških mostov za čez Sočo. Ideja, da bi zapuščene industrijske prostore namenili razvijanju mladinske kulture, se je mladim Goričanom porodila že leta 1996. Njihova želja pa se je uresničila pred dobrimi 3 leti, ko so vrata Mostovne uradno odprli obiskovalcem. V tem trenutku je kulturni center Mostovna nudil večerni program, to je od srede do sobote. Od srede so filmske večeri, v četrtek je bolj taki na izi video ali pa glasbeni večeri in potem petek sobota so namenjeni koncertom pa kakšnim DJ-jem. Vsak delovnik so vam v multimedijskem centru pripravljeni pomagati pri pridobivanju znanj za montažo najrazličnejših izdelkov. Nudimo multimedijsko neko dejavnost na računalnikih, se pravi neko audioprodukcijo, videoprodukcijo, obdelavo slik, fotografij, karkoli, surfanje po internetu. Imamo pa tudi nekaj projektov, ki se v bistvu tičejo celotnega mesta. Čim več krajanom želijo ponuditi možnost brezplačnega dostopa do interneta, z njihovo pomočjo si lahko preko satelitskega signala naravnate točen čas, z akcijo recikliranja starih računalnikov pa pomagajo manjšim organizacijam, ki bi si sicer težko privoščile nakup novih. In potem še par manjših prostorov, ki služijo kot naprimer prostor za vaje, kjer vadijo nekateri bendi, pa čitalnica Babel, kjer se je določena literatura na voljo. In infotočka z računalniki za brezplačno uporabo interneta. Na začetku letošnjega leta so uresničili še en projekt. Odprli so galerijo Tir, s katero želijo ponuditi možnost razstavljanja še neuveljavljenim umetnikom. Prijavijo se lahko tako, da pišejo na naš e-mail. Jaz predlagam, da se ogledajo našo spletno stran in tam bojo našli vse navodila. Nismo omejeni starostno ali pa recimo, da je pogoj, da moramo imeti akademijo končano ali pa kaj, ne. Je pa fajn, da je razstava taka, da ima nek koncept rdečo nit in da nekaj res sporoča. Razstava se imenuje Futile Machines, po slovensko neuporabni stroji. V enem stavku povedano je to v bistvu parodija na tehnofetišizem, na našo obsedenost z dokaj neuporabnimi stroji, ki jih pač moramo imeti in ki jih leta nazaj recimo nismo potrebovali, nismo čutili potrebe potem. Kaj o Mostovni menijo obiskovalci? Pogrešam malo več samo inicijative, pa vse opremi, kaj je tle na razpolago, bi rajši videl, da bi se ljudje angažirali in to koristili, ker je to brezplačno, in razvijali sebe jasno in kulturo naprej. Ne? Glede na to, da imamo profesionalno opremo na razpolago, so vabljeni vsi, ki bi to radi koristili lastne namene. V bistvu smo kar pogostega tukaj, sicer smo iz Vipave doma, tu je ne 30 km proč, če ne pa pridemo tako vsake 14 dni ponovadi, ker pri nas okoli se pač ne dohaja dosti in pa pridemo malo v Gorico. Kaj je tisto, kar te najpogosteje pritegne v Gorico? Ja, ponovadi so kakšni dobri koncerti in kakšni take večeri, ko je danes tukaj in tako pač zanimivosti, ne, ki se dohajajo tukaj, predvsem koncerti. Obiskovalcem želijo v prihodnje ponuditi več delavnic in izobraževalnih tečajev, razvijati pa si želijo tudi multimedijski center.